was broken. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall, and if they laugh then fuck them all. And then I got you off your knees, put you right back on your feet, just so you can take it. Поштоване, споштовані, представляємо вам найліпше і найбільше ноцої. Скубай поздравимо і заплоскаємо звіздам današнього вечора. Матуранткам і матурантам друге гімназіє Маріор. З нами ноцої Філіп Златопер Добрієвич і Соплеса Оканелі, тер Юрій Шпурей Соршак і Жива Колар. Primo Shitun in Jiva Raspet, ter Jaša Kereži in Sara Barberić Frank. Nika Gorjub in soplesalec Jan, ter Sara Uršej in soplesalec Adam. Brina Poropat so plesalcem Uskarjem ter Niko Mlinarič in Ana Grdadolnik. Živa Žurga in plesalec Anej ter Asja Katarina Mogu in so plesalec Jure. Lan Patrik Horvat in Melisa Zelenik ter Gašper Dimnik in Nika Kovačič-Petek. Aleksander Tabaković in Kaja Zupanič ter Žiga Bele in Nuša Ulrih. Matic Gosak in Julija Jelatancev ter Dominik Ivič ter Ena Iljevska. Nadja Spasič in soplesalec Kjan ter Sašo Jandreski in Nevena Makaji. Zala Krese soplesalcem Sergejem ter Žiga Kovačič ter Tjaša Drevenšek. Blaž Potočnik in Ema Voler ter Inja Kaja Widmajer in soplesalec Gal. Saša Kotbak-Metec in Žiga ter Vid Lešnik ter Nika Maroh. Martin Zadravec in Klara Beton ter Alja Bedenik in soplesalec Jakob. Neža Horvat soplesalcem Žanom ter Ajda Macuh soplesalcem Aleksom. Ana Marušič in soplesalec Jure ter Ksenija Zrnko in plesalec Miha. Urh Vrecl in Metka Supej ter Metka Lesjak so plesalcem Teom. Maja Muršec in so plesalec Gal ter Ema Švarc in Noemi Aina Virtič.
Larina Zorko s soplesalcem Timotejem ter Nastasija Šoškič s soplesalcem Janom. Ana Pavlič in soplesalec Žiga ter Metka Volmajer in plesalec Jakob. Matjaž Župec in Katarina Ribič ter Lina Kovač so plesalcem Janezom. Jernej Perger in Vita Košar ter Maša Simonič in so plesalec Rok. Aleksej Jurak in Lara Smogav-Cestar ter Filip Borec in Lana Rišek. Jaka Zupanc in Manca Komel ter Eva Zavec in soplesalec Matej. Pija Grujči s soplesalcem Samom ter Ana Kac s soplesalcem Luko. Jure Virtič in Katjuša Salemovič in Martin Brandner ter, ter Zala Marold. Lija Žunec so plesalcem Rokom ter Rina Pšunder so plesalcem Urbanom. Nina Kujundžič, Lukaček in so plesalec Jan ter Nisa Miklavec in plesalec Vito. Luka Pirš in Eva Kos ter Maja Podbojec so plesalcem Jakobom. Primož Perko in Lili Lidobnik ter Tjaša Lešnik in plesalec David. Marko Kolarič in Lana Črešnar ter Karik Majer in Mineja Furman. Tarik Mujezinovič in Ana Košat ter Eva Mikolič in soplesalec Luka. Jakob Čelik in Zoja Pletršek ter René Laufer in Špela Kumpuš. Zala Šenveter in soplesalec Tin ter Ana Faleš in plesalec Žiga. Aljoša Poš in Nika Ferš ter Ava Dukarič so plesalcem Vitjanom. Julija Gaube in so plesalec Jakob ter Maruša Petrišič in plesalec Matija. Ema Čuden so plesalcem Martinom in Iva Vidovič ter njen so plesalec Simon. Adam Kamplet in Ines Tobias ter Mila Kodrič Cizerl in Alja Pušič. Gašper Drev in Eva Farkaš ter Jan Hvalec in Neža Pogorevc. Alja Rojko in soplesalec Žiga ter Žan Kešpert in Amadeja Rek. Luka Levar in Miša Pintarič ter Ulan Vipotnik so plesalcem Tevžem. Klara Opravs in Ana Ambrož ter Mateo Pavlec in Ana Tič. Mm.
Ilija Lješković in Jana Radaković ter Milutin Milojković in Lara Cikić. Juško Cutar in Tinkara Hazl ter Matija Likar in soplesavka Asja. Blaž Bandur in Daša Beat Krajnc ter Lukaro Lorenci in Katja Cundrič. Nina Popovič in plesalec Aljaš ter Kalorina Hamut in soplesalec Luka. Andraž Ziherl soplesalko Simono ter Zoja Gobec soplesalcem Lan Žigon. Brina Podgajski Kampuš in soplesalec Lucio ter Julija Krese in plesalec Žiga. Taja Natek soplesalcem Nikom in Vanessa Lobenwein soplesalcem Tineton. Žan Vidovič in Lina Winkler ter Sebastian Dominko in Ana Stajan. Ajda Augustinovič so plesalcem Aljošo ter Neja Kašman so plesalcem Mitja. Samo Baltič in Lorena Lorber-Fiok ter Timotej Zavec in Liza Kšela. Rok Rozman Marinčič in Ajda Kaučič ter Maša Meserič so plesalcem Bernardom. Daja Jöpsl in so plesalec Vidjan ter Jara Gostinčar in Luka Frim. David Krajnc in Nika Makuc ter Rean Vogrin so plesalcem Nejcem. Katarina Kolar in plesalec Marko ter Veronika Ivačič in so plesalec Jakob. Tjaša Lah so plesalcem Aljažem ter Lev Špička in Maša Arsenovič. Anja Cajlhofer in plesalec Rok ter Ranja Naži in so plesalec Vito. Teja Brdnik so plesalcem Luko in Miha Govedič ter Nika Zupanc. Ali Sufi in Ema Uštir ter Gal Bubnič in soplesavka Maša. Eva Borin Cerjan in Đorđi Filipovski ter Maruša Kunst in soplesalec Luka. Lara Pulko in soplesalec Tilen ter Lucija Marković in plesalec Jaka. Vanessa Sagadin in Kaja Kukavica ter Lara Stegnar soplesalcem Luka. Nik Perko in Lara Čvan ter Živa Ornik in plesalec Jure. Boris Iljevski in Laj Lampe ter Petar Liščević z Ano Mičović.
Jaša Dittinger in Eva Reicher ter Ajša Mara Kacjan so plesalcem Luko. In še Hanna Horvat ter soplesalec Lauro in Alja Borak ter Eva Matković. Dame in gospodje, poti nazaj ni več. Vsak konec je tudi nov začetek. In vsak začetek je skrivnostna pot v neznano. Za vami je čudovito obdobje polno izkušenj in novih spoznanj. To je vaša vstopnica v prihodnost. Dosegli ste veliko, zato je čas, da proslavimo, kar je bilo in to, kar bo. To je vaš večer. Naj se maturantski ples začne. Spoštovani gosti, prosim, da ostanete za maturantsko himno Gaudeamus igitur. Tri, štiri. Otvorimo večer slovesno. Po več kot desetletju se bodo maturantje druge gimnazije Maribor nocoj uvodoma predstavili s koreografijo iz znamenitega dunajskega opernbala, ki jo bodo odplesali ob zvokih Radetski marša. Promenada 7-8.
marš kare! Rožica. Vlakec. Rožica. Vlakec. Na svoja mesta. Promenada 7-8. Marš kare! Menjava v drugi vrsti. Plesavci obrat. Vrste naprej. Levi do sedo. Vrste naprej. Desni do sedo. In veriga. Obrat. Vrste naprej. Desni do sedo. Veriga. Desni do sedo. Pri miru smo, drugi menjava. Promenada 7-8. Vsi proti občinstvu, leva noga. Menjava v prvi vrsti. Poklon. Naša Neža kodrčke ima, ampak včasih pravzaprav ne pomagajo ji. Se spomniš našega prvega letnika, kako smo prestrašeni in novi občudovali že utečene četrte letnike? In to smo sedaj mi. Ja, že utečeni četrti letniki, še zmeraj isto prestrašeni in brez ideje, kaj bi sami seboj. Pa vsaj vemo, da moraš hoditi po desni strani stopnic in med malico ne smeš sedeti na stopnicah pred šolo, ter da je najbolje za vse v razredu, če ne hodiš s šolko. Vemo, kje je najcenejša kava med odmorim in da bi ob svojem pomankljivem znanju plesa morali hoditi na plesne vaje kar dvakrat na teden. Ja, morda se četrti letniki niso zdeli bolj odrasli, ker bi znali integrirati ali počrtovati stavčne člene. Vedeli so, kaj pomeni iti v šolo po dveh urah spanja, oddajati poročila minuto pred rokom, ostati na šoli do večera, narediti mnogo napačnih in pravih odločitev, ljubiti napačne ljudi. Znali pa so tudi pozabiti na šolo in skrbi, ter so vsak petek ali soboto skupaj preživeli na drugi strani Drave. Tako kot danes, spoštovani gostje, dobrodošli na maturantskem plesu druge gimnazije Maribor. Dragi sošolci, da pozabimo na vse naučeno. Razen plesnih korakov. Tokrat vsi stopimo skupaj in preživimo večer na drugem koncu mesta. A ta ples ni le za nas. Dragi starši, ki ste uspešno sobivali z nami v naših srednješolskih letih, spoštovani profesori in vsi strokovni delavci, ki ste bili prisiljeni shajati z nami tako v šolskih, kot tudi virtualnih prostorih, ta ples je tudi za vas. In ta maturantski ples je poseben, saj je prvi po treh letih in prvi za našega novega ravnatelja. Gospod ravnatelj, prosim vas, da se nama pridružite na odru in nam namenite par besed. Se vidimo? No, tak se je lani začela vsaka šolska ura. Ne? Spoštovani starši, sorodniki, drage sodelavke in sodelavci, spoštovani drugi gostje.
Danes občutimo predvsem ponos. Ponos, da so vaši in naši otroci tik pred zaključkom gimnazije in da v bistvu niso več otroci, ampak da postajajo odrasli. Verjetno se tudi vi sprašujete, kako je možno, da so ta štiri leta tako hitro minila. No, naj vas potolažim. Učitelji se to sprašujemo vsako leto, ko se poslavljajo zaključni letniki. In to nam daje lažen občutek, da smo obstali v času in da so se tekom našega učiteljevanja zamenjale številne generacije. No, to je le iluzija. V bistvu se zamenja ena sama. Želim vam čaroben večer, ki se boste ga še dolgo spominjali. Uživajte v pestrem programu, v prijetnem druženju z najbližjimi, s tistimi pri sosednjih mizah in z nami učitelji. To je zelo poseben večer, ki je večer naših dijakin in dijakov. In njim bi rad namenil še nekaj besed. Torej, dragi drugogimnazijci, za vami so štiri leta šolanja na drugi gimnaziji Maribor, čeprav ste na šoli preživeli verjetno le nekaj več kot polovico toliko. Skoraj dve leti vašega šolanja je zaznamovalo nekaj, česar si ni mogel nihče zamisliti, kaj še le napovedati. Vsi smo bili pred veliko preizkušnjo. Starši, učitelji, vodstvo šole, še najbolj pa vi, dijaki. Čeprav se zdi kot slaba tolažba, lahko rečemo, da smo bili pri tem uspešni. Pridobili ste znanje, ki je primerljivo z znanjem prejšnjih generacij in prepričan sem, da boste to pokazali tudi na maturi, ki vas čaka čez nekaj tednov. Po najboljših močeh in z veliko domišljije smo se nekako trudili z obšolskimi dejavnostmi, da bi lahko tudi vi kljub pouku na daljavo odkrivali in razvijali svoje številne talente. In nasploh smo skušali škodo, ki jo je povzročila epidemija, čim bolj zmanjšati. Upam si celo trditi, da ste generacija, ki se je naučila nekaj več. Naučili ste se ceniti tisto pravo offline druženje z vrstniki. Vse ste bili v veliki meri zanj prikrajšani. Naučili ste se samostojnosti, samoiniciativnosti, osvojili ste znanja in veščine, ki jih je od vas zahtevala situacija. Naučili ste se reševati težave takšne in drugačne. Nikakor niste izgubljena generacija, kot vas nekateri imenujejo. Mislim, da ste posebna generacija, ki vidi stvari drugače, ki je izkušila težke čase in ki jih je uspela tudi prebroditi. Ne misliti na to, kaj ste izgubili in kaj ste zamudili, ampak na to, kako lahko te vaše izkušnje in znanje sedaj izkoristite. Vse izgubljeno boste našli in vse zamujeno boste nadoknadili. Poglejte, kje smo danes. Imamo maturantski ples, starši, imamo hrano, nimamo mask, tako da stvari se vračajo na svoje mesto. Ste tudi generacija, ki je že dokazala, da se zna postaviti za sebe, da imate jasna stališča in da jih znate tudi jasno in glasno povedati. Zahtevali ste vrnitev v šolske klopi, politike sveta ste pozvali k streznitvi in takojšnjemu ukrepanju proti klimatskim spremembam. Nekateri mladim očitajo, da so naivni in da ne poznajo kompleksnosti problemov. In verjetno je to do določene mere tudi res. Ampak vsi smo bili takšni, ko smo bili mladi. Večji problem kot to, da ste mladi takšni, je to, da starejši več takšni ne znamo biti. In dejstvo je, da je klimatske spremembe tako težko ustaviti, a dejstvo je tudi, da jih moramo nemudoma. Dejstvo je, da je vojno težko končati, a dejstvo je tudi, da jo moramo takoj. Dejstvo je, da je organizacija maturantske ekskurzije, plesa, kulturnega maratona, organizacijski zalogaj, a dejstvo je tudi, da to potrebujete še veliko bolj kot prejšnje generacije. Mladi nam odraslim pomagate, da skozi meglico težav, ovir in predpisov vidimo
cilje, ki so zares pomembni. Vse bi bilo veliko bolj enostavno, če bi znali tisti, ki odločajo, kdaj stvari videti tudi skozi oči mladih. A mladi odraslih žal ne boste spremenili. Kaj pa lahko storite, pa je to, da sami ne izgubite te supermoči. Kmalu boste svojimi glasovi in svojimi dejanji soustvarjali našo družbo. Takrat vas naj vodijo iskreni in dobri nameni, solidarnost, zaupanje v znanost in ravnopravšnja mera zdrave pameti. Prepričan sem, da vas je druga vsaj delno opremila z vsem naštetim. Drage dijakinje, dragi dijaki, želim vam vse dobro na vaših življenjskih poteh. Želim vam, da bi bili vsi uspešni, vsak na svoj način. Vsak izmed vas ima potencial, da uresniči svoje cilje. Kaj so ti cilji, odločate sami, a jih mejte jih vedno pred očmi in ustrajajte. Ponosni smo na vas in z veseljem bomo spremljali vaše nadaljne uspehe. Hvala lepa. Hvala, gospod ravnatelj, hvaližni smo za vaše prvo in naše zadnje leto, za vso podporo na šolskih in obšolskih področjih. Torej na področjih, na katerih se lahko vsak izmed nas preizkusil in izkazal. Tako kot Mila Kodrič-Cizer, dijakinja četrtega F, odlična pesnica, zmagovalka pesniške olimpijade in današnja slavnostna govorka. Mila, prosim, da se nama pridružiš na odru. Dober večer. Začela bom s pesmijo ameriškega pesnika Silasa Denverja Melvina. Imamo samo sami sebe in drug drugega. In rad bi mislil, naivno, da nihče od nas ni odraščal z željo po prevladi nad svetom. Da smo, ko smo bili premajhni, da bi izgovorili besede, kot so revolucija in fašizem, sanjarili o resničnosti neskončnih jagod. Da smo fantazirali ne o prevladi na deželo, temveč o predajanju dlani v odkrivanju. Učili so nas. Učili so, zagrizite v žival na vaši strani, ker je dovolj blizu, da zagrizete vanjo. In po pouku smo se skupaj ugnezili v postelje in na vso moč drgetali, dokler nismo zdrgetali naravnost drug skozi drugega. Po pouku smo pekli palačinke, in nihče ni dobil druge porcije, dokler ni vsak dobil prve porcije. In vsaka porcija, ki si jo podal sosedu, je bila večja od tvoje, ker si se tako odločil. Naša ljubeznivost je bila vedno odločitev. Odrasli so rekli, resnični svet ne bo nikoli tako mehek, kot so vaši nezgrizljani poletni jeziki. In na samem smo drug drugega spraševali, v katerem svetu živimo sedaj. Kot generacija, ki ima za sabo neverjetno turbulentna 4 leta, ne dvomim, da se pogosto sprašujemo, v kakšnem svetu živimo in zakaj je takšen. Sicer nam vsi zatrjujejo, da so srednješolska leta najlepša leta življenja in to po svoje tudi so. Praviloma naj bi nam bila dana možnost, da ob neizmerni količini mladosti vsako skrb zlahka prestavimo na jutri. Mislim pa, da sabo nosimo tudi neverjetne odgovornosti, ki jih ne moremo in tudi ne želimo prestaviti. Ne govorim le o akademski odgovornosti, o želji po znanju in širini, po odkrivanju, ki jo čuti vsak izmed nas in ki jo izpolnjujemo in jo bomo izpolnjevali. Odgovornosti, ki smo jo ponotranjili tudi izven šole in jo prav zato prenesli nazaj vanjo. Zdi se mi, da gre za to največja zahvala najprej staršem, ker so nas od nekdaj spodbujali, ker smo se od njih naučili, da nam mora biti mar. Hvala. Ogromno zahvalo pa si zaslužijo tudi profesorji, ker nas prav tako spodbujajo, ker nam ne dovolijo obupati, ki razumejo to akademsko odgovornost, ki jo čutimo. Hvala. Govorim tudi o odgovornosti, ki jo lahko najpreprosteje imenujem družbena. Govorim o tem, da ne sanjamo o prevladi nad svetom, temveč o predajanju dlani v odkrivanju.
o tem, da čutimo poslanstvo postati instrument širše družbe, ki včasih res deluje, kot bi bila razbeljena. Ampak ravno v tem je naša moč, da si jo želimo oblikovati v primerno obliko in ohladiti, da se bomo odločali za ljubeznivost in da bomo za omizjem naprej vsakič podali večji kos. Odkriti želimo svet in ga poznati. Hkrati želimo odkriti in poznati sami sebe. In zato mislim, da smo v preteklih letih največkrat iskali ravnovesje. Ravnovesje, kako ob vse odgovornosti in ob vseh stvareh, ki so večje od nas, ostati mi in ostati zvesti sebi in se hkrati predajati drug drugemu. Kako odkriti sami sebe, odkriti druge in dovoliti, da nas drugi odkrijejo. Praktično 2 leti nismo imeli stika ne s šolom, ne s svetom, ne s drug z drugim in posledično smo izgubili stik tudi sami sabo. Žal mi je za 2 leti, ko smo zahtevali nazaj nekaj, kar je bilo pred tem prav vsem še tako samoumevno. Rotili smo, naj se nam vrne to najlepše in najbolj ljubeznivo, kar so nam lahko ponudila ta 4 leta. Da bi se nam vrnila možnost, da se ugnezdimo in da drgetamo in predvsem to, da bi to počeli skupaj in bi lahko zdrgetali naravnost drug skozi drugega. Da bi si bili blizu. Želeli smo si nazaj te jagode, te palačinke, te neizmuzljive, najbolj čudovite banalnosti. Prve cveke, prva preizpraševanja, če bomo to zmogli in prve uvide, da bomo. Vse neprespane noči, vse solze, ves smeh, vse žurke, vso panično učenje še nekaj minut pred testom, vse kave med odmori in tu in tam kakšno med urami. Ampak vse te stvari smo želeli početi skupaj, da bi se predali vezem, od katerih se ne želimo in ne zmoremo posloviti. Kljub temu pa vem tudi, da smo ob vsej tej neizmerni količini mladosti iskali ravnovesje tudi zato, ker smo zdaj dovolj veliki, da izgovarjamo besede, kot so revolucija in fašizem, in ker nas skrbi, v kakšnem svetu živimo in v kakšnem svetu bomo živeli. Sprašujemo se, če so naše roke in naša sapa dovolj močne, da izoblikujejo in ohlidijo ta stroj, ki nas straši in ki nas žene. Včasih imamo občutek, da vse okoli nas gori, nam samim pa je prepovedano tleti. Ker čeprav smo dovolj veliki za toliko besed, jih včasih zmanjka. Ker nam pravzaprav gre še dobro, če se primerjamo s svetom. Za zdaj ne živimo v vojnem stanju, za zdaj smo svobodni. Izobraževanje bomo lahko v miru nadaljevali. Zato včasih ne vemo, če smo v tem sorazmernem udobju uspeli uravnovesiti vse odgovornosti. Do znanja in do družbe, pa tudi do sebe. In tudi to je strašen privilegij, da imaš lahko v svetu, ki te obkroža dovolj manevrskega prostora, da pomisliš tudi nase in na ravnovesja. Dovolj veliki smo, da vemo, da resnični svet res ni tako mehe kot naši nezgrizljani poletni jeziki, vendar vemo tudi, da smo o tem primorani razmišljati, ker ima nekdo prevlado nad svetom. In vidimo, da si je neproduktivno želeti takšne prevlade. Besede, kot so revolucija in fašizem, zdaj izgovarjamo glasno, a premišljeno. Vemo, koliko in kje vladati, najpomembneje pa je, da vemo, zakaj vladati. Da razumemo svoje odgovornosti in jih negujemo. Da se zavedamo, da je privilegij ohranjati ravnovesje med odgovornostmi, svetom in sabo. Želim si, da se spomnimo ravnovesij, ki smo jih iskali. Ko smo bili v 1. letniku in smo še ugotavljali, po kateri strani stopnic hoditi, ko smo 2 leti izključeni strmeli v zaslone, ko smo se vrnili in znova ugotavljali, po kateri strani hoditi, ampak tokrat, da bi ugotovili, kako naprej. In da smo si vse skozi želeli, da bi nam kdo podal večjo palačinko, kot jo ima sam na krožniku, da bi kdo zdrgetal naravnost skozi nas. Da smo to ljubeznivost vračali, ker smo si je želeli od drugih. Seveda pa so ravnovesja proces. Da bi se ohranila, morajo vsake toliko zanihati. Ampak zdi se mi, da si nam ni treba gristi jezikov. Vem, da nam ni treba pasti v to razbeljeno kolesje. Morda bomo na koncu vsi vladali le svojemu svetu.
ampak za enega izmed teh razbeljenih svetov bodo naša sapa in naše roke dovolj močne, da ga oblikujejo in ohladijo, da ga uravnovesijo. Morda šele ugotavljamo, v katerem svetu živimo, vemo pa, v kakšnem svetu si želimo živeti. Zato ne skrbi me, kaj bo z nami. In zato me malo manj skrbi, kaj bo s svetom. Hvala. Zdaj, dragi profesori, se zahvaljujemo vam, ker ste nam zmeraj prisluhnili, nas spodbujali in razumeli, tudi ko sami nismo bili razumni. Hvala, da ste nas naučili več, kot je bilo podanem v učnem načrtu, in nas postavili na trdna tla, ko je bilo to potrebno. Spodbujali ste naše ideje in strasti, te nas uspešno usmerili do poti, na katero sedaj stopamo. Radi bi se zahvalili tudi našim razrednikom, ki so nas spremljali skozi 4 leta našega odraščanja. Najprej se boste svojemu razredniku zahvalili dijaki 4. A. Spoštovani gospod profesor Drago Meglič, po 4 letih, za katere je veljala tedenska razredna ura za stalnico, se približujemo času, ko temu več ne bo tako. Ob tej priložnosti bi se vam radi zahvalili za pridobljeno znanje ter izkušnje in se vam hkrati opravičili za vse nevšečnosti pri opravičevanju izostankov ter popravljanju esejev. Z veseljem smo vas občudovali ob vašem delu in hvala vam, da ste bili od prvega letnika naprej naš vzor, ko ste nam kazali, kako je, če v življenju počneš nekaj, čemur si resnično predan vsem srcem. Ni lahko ubesediti, koliko nam je pomenila vaša podpora in pomoč, pa vendar, profesor, hvala vam. Pozdravljeni. V imenu 4. B bi se rad zahvalil naši razredničarki Dari Kravanji. Gospa profesorica, že na naš prvi šolski dan ste uspeli s plesno točko razbiti našo živčnost in ustvarili sproščeno vzdušje, ki je v našem razredu ostalo. Od takrat smo skupaj doživeli veliko lepih trenutkov, tako v šolskih klopeh, kot tudi na raznih izletih in taborih. V skupnih, zaradi koronavirusa sicer prekratkih 4 letih, ste se skupaj z nami trudili, da smo razredno razreševali probleme, ki so nas mučili in nam skozi skupno preživeti čas pomagali, da smo se med seboj bolje spoznali in povezali. Hvala vam, da ste nam zmeraj bili pripravljeni prisluhniti in pomagati, tudi ko smo bili kdaj malce nemogoči in vam povzročili kakšno nevšečnost, za katero se danes opravičujemo. Hvala vam, da ste bili del naše srednješolske preizkušnje in upamo, da si nas boste ohranili v lepem spominu, ker mi si vas zagotovo bomo. Gospa profesorica, še enkrat hvala. Spoznanje, da za učilnico PD8 pride PD5, da je to čisto logično. Tolažba, ko je po 4 in 5 prišla enka. Ker ne zmoremo vedno videti naprej, ne zmoremo vedno biti pokončni in imeti najhitrejše prste. Da je to čisto ok, ko se posedemo in rečete, dragi moji, tudi ko moramo biti kregani. In naj se še tako otroško sliši, to smo in to bomo pogrešali, biti okregani otroci, ker zdaj pričakujemo nekaj čudnega. Zahvala za nauk, da zmoremo popravljati jutri, da lahko presipamo algoritme, če že bivanja ne moremo. Čeprav smo bili skupaj virtualni več časa, kot bi si to želeli, in se lovili z nedelujočimi mikrofoni in štrenastimi Wi-Fi povezavami, smo 4C vsi mi skupaj, ker si delimo te izkušnje. Hvala, profesorica Cvar, da ste bili z veseljem del te izkušnje kot ponosna razredničarka, čeprav smo res en štrenast razred.
dragi gospod profesor Gorazd Beranice-Negačnik. Dobili ste razred, ki je odštekan tako, kot ste tudi vi, zato smo se kar dobro ujeli. Hvala vam, da ste nas vodili skozi ta 4 leta. Hvala vam za vaše najbolj zabavne ure, ki niso bile nikoli dolgočasne. Hvala vam, da ste reševali naše probleme in navedno stajali ob strani. Zdaj pa mi smo vam obljubljali, oziroma ena določena oseba vam je obljubljala nekaj že od prvega letnika, zato bi vam to rada ob tej priložnosti dala. Draga razredničarka Vesna Vervega, pred 4 leti ste nas prijazno pozdravili na novi poti našega življenja, zdaj pa tukaj z vami stojimo na eni najpomembnejših prelomnic. Skupaj smo premagali mnogo ovir in hvaležni smo, da ste nam vedno stali ob strani in nam bili pripravljeni pomagati. V živo ali preko računalniških zaslonov, vedno smo vedeli, da se v težavah lahko obrnemo na vas. Počaščeni smo, da ste bili del našega življenja in naših nepozabnih 4 let na drugi gimnaziji. Hvala vam za vse in upamo, da se naše poti še večkrat srečajo. Radi vas imamo. Draga gospa Andreja Mikluš, ker se naša skupna zgodba končuje, bi se vam v imenu razreda želela zahvaliti za vašo podporo v vseh 4 letih. Zahvaljujemo se vam za pomoč in nasvete, ki ste jih delili z nami. Vaše življenjske zgodbe so nam popestrile marsikatero uro. Najbolj pa smo seveda hvaležni za vaše zaupanje, razumevanje in vse upravičene ure, ki jih je bilo kar precej. Hvala vam. Evo mi srca. Tako kot mi, verjetno tudi sami ne morete verjeti, da je prišel ta prelomni dan, ki naše poti počasi ločuje. S hvaležnostjo se oziramo nazaj in smo počaščeni, da ste ta 4 leta skrbeli za nas prav vi. Iskreno se vam zahvaljujemo za vso ponujeno znanje, izkušnje in velikokrat potrebne spodbudne besede. Veliko nam pomeni, da ste nam v šolskih klopeh nudili tudi delček materinske ljubezni in z vašimi nasveti bili še posebej potrežljivi, saj smo zaradi veliko športnih obveznosti potrebovali prav to. Vedno se bomo z veseljem spominjali naše srednješolske dni in bili ponosni na to, da ste bili naša razredničarka. Še enkrat iskrena hvala in vi pa ste najboljša razredničarka, ker ste naši. Četrti Š pa je zakon! Si bila kaj razočarana, da ni zlato? Se je glasil prvi odziv na moj dosežek na državnem tekmovanju iz nemščine. Negativna motivacija je le ena izmed taktik, s katerimi nas je naš razrednik, profesor Cigrovski, v zadnjih 2 letih pripravil do trdega dela, do nenehnega izpopolnjevanja, do blestenja. Ne glede na to, kako zamudni in nepomembni so se nam zdeli vaši skoraj dlakocepski popravki, nam bodo prav slednji tlakovali pot do želenega študija. Medtem, ko nas je vaša discipliniranost ohranjala v naglem ritmu mednarodne mature, neprijaznem za venomer odlašajoče dijake, ste naznali namerno ali nenamerno nasmejati in razbliniti strahove pred približujočimi se preizkušnjami. Čeprav ste nas kot profesor ogromno naučili o angleškem in nemškem jeziku, menim, da smo od vas največ pridobili takrat, ko nas niste poskušali naučiti ničesar, temveč ste za trenutek stopili stopnice nad nami in nam pokazali, da ste tudi vi človek, da smo vsi samo ljudje. Hvala. Dragi Tine, v imenu naše generacije se vam zahvaljujem za vse naučene korake, za vse džonije, poklone, tuti frutije in šimišimije. S potrpežljivo lahkotnostjo ste obvladali množico 200 sprva okornih dijakov in nas pripravili na ta večer. Upam, da vam bomo tudi po nocojšnjem plesu ponos.
Sedaj vas vabiva, da se nama pridružite na odru in nas z nekaj namigi vodite skozi plesni do večera. Na oder pa vabiva tudi plesnega učitelja Alena Pavleca. Draga Matic in Neža, hvala za ta res čudovit napovednik. S Tinetom sva vesela, da ste na plesni vajah uživali. In veva, da bo tako tudi nocoj, ko gre za res. Spoštovani starši, gospod ravnatelj, dr. Marko Jagodič, profesorski zbor in ostali gostje, vi pa dovolite, da vam v imenu plesne šole Pingi zaželiva čudovit večer. Ne nazadnje pa, dragi dijaki, prijatelji, šteje vas je v čast, da lahko nocoj skupaj ustvarjamo spomine. Tradicija veleva, da plesavka svojemu plesavcu podari na prsni kotiljon, on pa njej zapesnega. Prosim, da se izmenja ta spominska darilca. Roke se še tresejo, spoštovani gostje, dajmo jo spodbuditi z enim velikim aplauzom. Z veseljem napovedujem osrednji dogodek maturantskega plesa, to je otvoritveni gala plesni program. Pričeli bomo s četvorko, to je ples v večjih slikah in maturantje bodo odplesali tradicionalno ob napovedih plesnega učitelja. Glasba za četvorko je sicer operitni biser, znamenita mojstrovina kralja valčkov Johana Strausa Mlajšega. Glasba izhaja iz operete Netopir, v originalu naslovljene Fledermaus. Vse do danes so se imena figur ohranila v francoskem jeziku. Prva slika, pantalon. Plesalci poklon. Angliška veriga. Angliška veriga. Plesalci poklon. Leva v levo. Vrtiva oba. Veriga plesavk. Veriga plesavk. Vsi v sredino. Vrtiva oba. Angliška veriga. Angliška veriga. Plesavci poklon. Zavrtiš plesavko. Vrtiva oba. Veriga plesavk. Veriga plesavk. Vsi v sredino. Vrtiva oba. Odlično. Sledi druga slika četvorke, križankarski navdušenci med vami jo boste morda prepoznali. To je Ete. Plesavci poklon. Prvi v sredino. Prvi v desno. Menjava. Še v desno. Na svoja mesta. Vrtiva oba. In drugi v sredino. Drugi v desno. Drugi menjava.
še v desno. Na svoja mesta. Vrti v oba. Velik aplavz, druga, čudovito. Bravo. Že smo pri naslednji sliki četvorke, ki se imenuje Pastorel, mi pa smo jo rekli kar tu-tu-ru-tu-tu. Plesalci poklon. Prvi pari v sredino. Še enkrat. Poklon svoj plesalki na drugo stran, trojček naprej. Še enkrat. Plesalke so. Vrtiš. Narazen angliška veriga. Drugi pari v sredina. Še enkrat se poklonimo svoj plesalki na drugo stran. Trojček naprej. Plesalke solo, gremo glasno. Vrtimo. Angliška veriga. Odlično. Si pripravljen? Finale. Plesavke poklon. In vsi v sredino. Gremo zdaj na glas in plesavke! Pa v drugo smer. Vrnem se na svoje mesto, pripravim za vrtiljak in vrtiva. Počasi zaključi in vsi v sredino. In plus. Zdaj pa kar se da na glas. Plesavci! Pa v drugo smer. Se vrnem na svoje mesto, pripravim za vrtiljak. In sluči. Gremo hitreje. In zaključi. 3, 4, zdaj. Druga gimnazija, odlično, to je sedaj bila res vrhunska četvorka, let je prebit in verjamem, da bo sedaj vse skupaj veliko, veliko lažje. Drugi pari, prosim, da se obrnete. Še korak nazaj. Poravnamo vrste. Naslednji ples predstavlja dvorjenje plesavca svoji plesavki, džentlmenske poteze in klasično eleganco. Iz britanskega dvora naravnost na Bukov parket UŠC Maribor, angliški valček. 3, 4 in. Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people
people live for the power, yeah, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. Spoštovani gosti, lahko jih nagradimo z enim velikim aplauzom. Search for a fountain, the promise of forever young. Some people need 3 dozen roses, oh yeah. Well, that's the only way to prove you love them. Čudovito. Spoštovani gostje, nadaljujemo s plesi v krogu. Maturantje so že prepoznali nežen, sproščen in eleganten blues. Nežna kako cvet, kot da kuma. In začneš. Boka pozicija in odlično. Velik aplavz. Bravo. Sledi Foxtrot. Come belle c'è la luna, brille strette, strette, con butto bella pasteggiante. Sotto il cielo del Roma, tre
4. Down each avenue of the street or strada, you can see him disappearing two by two. On an evening Roma, do they take for espresso? Yeah, I guess so. On each lover's arm, a girl I wish I knew. On an evening Roma, though there's grinning and mandolin in sunny Italy, the beginning has just begun when the sun goes down. So please meet me in the plaza near your casa. I am only one and bad is much too few. On an evening in Roma, don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you? On an evening in Roma. Come belle c'è la luna, brille strette, strette, con un butto belle pasteggiante. Sotter cielo de Roma, don't know what the country's coming to, but in Rome do as the Romans do. Will you? On an evening in Roma, sotter cielo de Roma, on an evening in Roma. Bravo, odlično, super. Piše se leto 1867. Dunajski dvor objemajo ritmi valčkov in polk. Zavrtimo se v to obdobje. Za zadnji ples prvega dela plesnega programa smo vam pripravili Dunajski valček. 3, 4. Zadnjič. Pripravi za poklon. Čudovito, to pa je res bila eleganca, ki pritiče današnjemu večeru. Spoštovani gosti, sedaj pa sledi ples s profesorji. Maturante, prosim, da se sprehodijo tukaj do roba odra, kjer vzamejo cvet za profesorje. Tukaj je Dunajski valček. Spoštovani gostje, najbrž ne veste, da so profesori in dijaki trenirali kar 14 dni vsak dan, zato predlagam, da jih nagradimo z velikim aplavzom.
maturantje, ta ples je tudi vaš. Kar pogumno na plesišče, priključite se ostalim sošolcem in profesorjem ob zvokih Dunajskega valčka. Pa še brat plesavke pod roko in velik aplavz. Odlično. Ples je del vsake zabave in zabava je bistvo vsakega plesa. Samba je ritmično izjemno bogat ples, ki vam bo dal občutek, ob kakšnih ritmih se bomo družili v prihodnih minutah. Postavimo zaprto plesno držo, boki migajo, kolena so mehka. 5, 6, 7, druga smo pripravljeni, pazi roke gredo visoko in na glas. Sosedova čaka. Mislim, da znamo še glasneje. Zdaj pa samo punce, plesavci pa šimija. Adio, druga drga. Samo plesavci, kar se da na glas. In sedaj zadnjič nocoj, kar se da na glas, si gremo! Aplavz, odlično! Ritem, energija, strast. Dvorana se zatemni, in bližina mladega dekleta ga popolnoma prevzame. Pogled preraste v željo in želja. Tango!
borec. Gremo druga! Sedaj pa samo plesavke in... Pa samo plesavci in... Zaključni tak. Gre roka, gre noga, vsi na glas in brisača, brisača in gre on, pona, druga. Aplavz, odlično! Naslednji ples je ča-ča-ča. Maestro muzika! Start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, tutti frutti. But when you dance, you have to be with me, stay with me, sway with me. The dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. In še zadnjič na to, tutti frutti! In ča-ča-ča! Aplavz, odlično! Dragi maturantje, izkoristil bom ta trenutek, da se vam zahvalim za vse lepe trenutke, preživete na plesnih vajah. Po tej dolgi koronski pauzi smo se že vsi obetali in si želeli plesnih vaj. In prav to željo in zanimanje je bilo občutiti tudi med vami. In prav zato zame danes ni nobeno presenečenje, da ste ta plesni del odplesali kot pravi plesni virtuozi, za kar vam čestitam. Sicer pa... Moja popotnica za vas pa je, želim vam,
da vam veselje do plesa ostane za življenje. Hvala lepa. Za konec pa smo pripravili še drzen ples, ki je mladim pisan na kožo. To je disco swing. Pet, šest, sedem, pet. Druga, samo dve priložnosti imaš, gremo! Še glasneje! Primi, dvigni in ona pade. Spoštovani gostje, predlagam, da vsi skupaj vstanete in jih še enkrat nagradimo z velikim aplauzom. Bravo, bili ste resnično odlični. Wow! Maturantje so nocoj zaplesali kar 10 plesov. S tem akrobatskim vložkom smo tudi zaključili uradni del plesnega programa. Spoštovani starši, sedaj pa je vaš trenutek. Na vrsti je ples starši. Maturantje, vas vabim tukaj pod rob odra, kjer boste prijeli cvet ali kotiljonček, s katerim se boste odpravili do svoje mize in vaše starše ob zvokih koračnice povabili na plesišče. Kot veleva tradicija, za vas otvoritveni valček. Je kot doma, se skripom temljavo zelo.
Čudovit ples za čudovit spomin. Čeprav smo s vstopom v srednjo šolo naenkrat zmeraj redkeje prihajali domov, saj smo večino svojih dni preživljali na šoli, ste starši tistih, katerim smo se zatekli, ko smo končno prišli domov. Izmučeni ali veseli, zmeraj z novim spoznanjem ali izkušnjo. Z nami ste preživeli turbulentno obdobje odraščanja, ki je bilo zahtevno tudi za vas. Le zamišljamo si lahko, kakšen občutek je gledati svojega otroka, ko si nenadoma želi ustvariti lastno življenje, čeprav še ne ve kako in ob tem potrebuje pomoč. Počasi odhajamo na svoje, a izoblikovanje življenja bo trajalo še kar nekaj let. Vašo potrpežljivost pa bomo potrebovali vsaj še v študentskih letih. Hvala za vso podporo, spodbude in brezpogojno ljubezen. Za poslušanje srednješolskih problemov in deljanje izkušenj, ki so prišle še kako prav. Hvala vam. Že nadaljujemo z drugim plesom Dan najlepših sanj. Karneval Band. Pravi, da si tu in nura na vano,
brat pod roko, pa še enega, pa še tretjega in velik aplauz za vse plesoče. Sedaj pa se obrneta drug proti drugemu, plesalec plesalko prime za boke, ona njega zgrabi za ušesa in mu stisne enega lupčka. Na to ga prime za ramena in že je tukaj polka. Odlično, bravo, bravo, bravo. Sledi dijaški program, kjer se nam bodo predstavili ustvarjalci, ki so vsa štiri leta šola izpopolnjevali svoje talente. Dueto bosta nastopila Gašper Drev in Maruša Kunst s priredbo pesmi Samo ljubezen in z Gašperjevo avtorsko pesmijo Nikdar ne veš. Na to pa se nam bo s pesmijo predstavila še solistka Ana Grdadolnik.
nedostupno iščem pogled zaljubljeni, tvoje nežne sivo modre oči, iz njih pa se že žari, tako z njimi bi se i, tako blizu, a tako daleč, sve škola tu meni smeji. Nikoli ne bom videl, nikdar mogel vprašati, she's proud. I hope they put that in some.
You in my arms and never let go.
Najlepša hvala. Tako, s tem je dijaški program končan. Zdaj pa kar vabim band, da nadaljuje z žurko, dokler pač bo, tako da uživajte, pa gremo. Hvala vsem, da ste prišli na maturanca, memo se fajn šemo naprej, tako da rad vas imam vse. Arijo! Sedaj pa vse tiste goste, ki stojite pri mizah, prosim, da se počasi namenite do roba plesišča, lepo med mizami, do roba plesišča. Vsi skupaj bomo za vaše in naše drage maturante pričarali en nepozaben spomin. Najprej bomo eno zapeli vsi skupaj, maturantje, pa midva zaveno, pa seveda karneval, ve? Midva bomo bolj potiho. Boljše. Z mikrofonom bolj daleč. Da večnost s tobom pleše.
Sedaj, ko smo vsi zbrani na plesišču, pa bomo zapeli eno tradicionalno. Za prijatelje! Dragi maturantje, vsi zbrani na plesišču, lahko se povežete v en velik krog, tudi tukaj pred odrom je še nekaj prostora. Se primete preko ramen, se zazivate in skupaj zapojete. Za prijatelje si je treba čas vzet, se poveselit in kdaj znat potrpet. Nagnimo vrč slastjo, odprej koše, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Dano noč se zlije dan, preden življenje nam obrne drugo stran. Poglejmo si še enkrat v oči, stisnimo si roko in priznajmo si glasno. Gremo druga! Za prijatelje si je treba čas vzeti, se poveselit in daj znat potrpeti. Nagnimo vrč slastjo, kot preni koše, saj za prijatelje je dobro le najboljše. Slavnostna maturantska torta. Imeti sam, moraš jo znati, razdeliti še druga. Z vrhov gora, a tam, kjer smo doma, naj sliši se usmeh. Bit je našega srca, da vas slišimo maturantje, samo vi zapri. Sedaj se maturantom pa pridružijo spoštovani starši in profesori. Zdaj zapri. Saj
za prijatelje si je treba čas uzeti, se poveselit i kraj znat potrpit, da krivo vrca sljom od meni koše. Saj za prijatelje je dobro le najboljše. S tem zaključujemo uradni del maturantskega plesa. Spoštovani gostje, maturantske torte je dovolj za vse. Želim vam čudovit preostanek večera. Med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga lahko.